Svet kulture. Drage poslušalke, dragi poslušalci, lepo pozdravljeni. V Ljutomeru se začenja Grossmanov festival fantastičnega filma in vina. Za glavno nagrado Hudega mačka se poteguje 5 grozljivk, skupno bo na ogled 53 filmov. Častna gostja je Caroline Munro, nekdanje Bondovo dekle. Spremljamo filmski festival v Karlovih Varih, ki je v polnem zamahu. Predstavili bomo bolgarski film Črni denar za bele noči in grški film Skoraj povsem celovita oseba, ki se potegujeta za glavne nagrade festivala. Ljutomer se 22. spreminja v mesto groze in magije, njegove ulice bodo preplavili zombiji. Grossmanov festival fantastičnega filma in vina se bo odvijal do nedelje. Zavrteli bodo 53 celovečercev, kratkometražnih filmov in glasbenih dokumentarcev. Tu so še filmi za otroke in mladino. Maraton klasik v sodelovanju z Džinga Films, v sekciji na fantastični strani Alp neodvisni kratki filmi iz regije, ogledali si bomo lahko Košakov dokumentarec o nekdani slovenski punk sceni, punk pod komunističnim režimom. Vsako leto povabijo častnega gostja ali gostjo, tokrat je to nekdanje Bondovo dekle, igralka, ki je nastopila tudi v številnih grozljivkah. Grossman bo ponudil še pester spremljevalni program. Žiga Bratoš. Marko Mehcun, vodja filmskega programa Grossmanovega festivala 2026. No, tekmovalni program Hudi maček prinaša 5 filmov, ne? Med drugim enega v baskovskem jeziku, pa japonskega, norveškega, francoskega, sicer pa črna komedija, brutalni thriller, šok in še to. Rdečo nit skozi te filme vodijo pa močne ženske vloge. Mogoče bi izpostavil kar ta 2 filma, ki bosta jih predstavila režiserja, gosta, ki prijeta, in sicer gre za srbski film Karmadona, režijski prvenec, scenarista razvpitega srbskega filma, ki je pred leti dvignil ogromno prahu in velja za najbolj kontroverzen film svoje dobe. No, gre pa za njegov režijski prvenec Karmadona. Bodoča mama dobi klic od Boga, kot bi se lahko reklo, in mora delati to, kaj ji naroči, ker ji zagrozi, da ji bo drugače ubil še nerojenega otroka. Hkrati je tudi film kritika današnje družbe, se pravi tega kulta samega sebe, resničnostnih šov in influencerstva in podobne, novodobne navlake. Drugi film, ki bi ga izpostavil, pa je francoska, bi rekel, alternativno zgodovinska grozljiva drama, žalujoči, razsaja neka bolezen, neka čudna kuga, ki ljudi spreminja, neko zombije, ali kako bi rekel, ki jih potem dajo take lesene maske gor in jih spustijo v divjino, tam, mislim, prav tako tudi kritika, konzervativizma in lova na čarovnice in podobnih stvari. Zunaj tekmovalnega programa pa naprimer novi del iz franšize Zlobnih mrtvecev. Videli bomo tudi stare klasike, metalsko grozljivko. Tukaj je tudi nadnaravna grozljivka povedana strani psa, ne? Ja, mislim, da je to verjetno prvič, da je nadnaravna grozljivka posneta iz zornega kota psa. Tako da je pes v glavni vlogi in dejansko ta pes zaznava ta prikazovanja teh nadnaravnih bitij in tega, in moram reči, da je film izredno napet in res nekaj posebnega. No, kot zanimivost tu povemo, da je glavno vlogo potem odigral kar dejansko režiserjev pes, imenovan Indi. No, Grossmanov festival se je v svetu uveljavil tudi zato, ker vsako leto privabi kakšnega res odmevnega gosta ali več njih. Koga imate letos? Letos smo še prav posebej ponosni in veseli, da se nam bo pridružila zvezda tako grozljiv kot akcijskih filmov in komedij, in sicer gre za Caroline Munro, ki smo jo lahko gledali kot Bondovo dekle oziroma Bondovo negativko v filmu Vohun, ki me je ljubil. Gledali smo lahko v Sinbadovem zlatem potovanju, množici Hammerjevih produkcij, bo pa tudi ona predsednica žirije tekmovalnega programa za celovečerne filme.
Borut Horvat, v spremljevalnem programu Grossmanovega festivala želite, kot pravite, vse lokacije ohraniti v mikrokrogu, ne? Zdaj, Grossman je tudi festival fantastičnega vina, ne le filma. Mlade vinarke so v tekmovalnem programu. Gre za 5 mladih vinark, vse so iz štajerskega območja in nekako nadaljujejo tradicijo vinarstva v njihovih družinah in bodo predstavili svoje vino na festivalu. To gre za različna vina, mislim, da sta 2 penine izmed teh 5 vin. V glavnem, če je zelo vroče, so penine malo favorizirane, ampak dobro, to je bolj za šalo. Sicer pa ja, v četrtek pa imamo v spremljevalnem tem vinskem programu pa mlade vinarje. Kaj izstopa še v letošnjem spremljevalnem programu? Mogoče to, da smo nadgradili subkulturno tržnico, postavili jih bomo v novo ulico, predstavili se bodo lahko na večjih stojnicah, od tega, da bodo igrali razne igre, do tega, da bodo prodali razne spominke, v bistvu zelo paša za oči. No? Sicer pa kar se spremljevalnega programa tiče, kot vedno imamo tudi glasbene večere, se pravi glasbene after dogodki. In pa seveda zombie walk, ne? Seveda, maskiranje za zombie walk. Tukaj imamo to srečo, da imamo v naši ekipi Matejo Nabršnik, mojstrico izdelovanja filmske maske. Ona vodi pri nas tudi delavnico izdelovanja teh mask in že tradicionalno ti udeleženci te delavnice pozneje na maskiranju za zombie walk priskočijo na pomoč in namaskiramo tam cirka 150 ljudi v različne filmske like. Potem organiziramo ene vrste povorko. Tradicionalno že imamo različne glasbene skupine, ki igrajo na tej povorki in spremljajo zombije, ki potem se sprehodijo po ulicah Ljutomera. V Karlovih Varih pa se eden najstarejših mednarodnih filmskih festivalov v Evropi, ki poteka že 60-tič, preveša v drugo polovico. Na letošnji jubilejni izvedbi se za glavne nagrade v 2 kategorijah poteguje 24 filmov z vsega sveta, med njimi sta tudi filma Črni denar za bele noči, 6. celovečerec bolgarskih režiserjev Kristine Grozeve in Petra Valčanova, ter skoraj povsem celovita oseba, prvenec grškega režiserja Efthimisa Kosemunda Sanidisa. Z režiserjema se je pogovarjala Petra Meterc. Kristina Grozeva in Peter Valčanov, ki jo med drugim poznamo po delih kot je Oče, ki je leta 2019 v Karlovih Varih osvojil kristalni globus, se s filmom Črni denar za bele noči, s katerim se tudi tokrat predstavljata v glavnem tekmovalnem programu, ne oddaljujeta od svojega opusa. Tudi tokrat sta v ospredje postavila običajna človeka, prek katerih gledalcem razkrivata najbolj nevralgične točke bolgarske družbe. Marina, porodniška medicinska sestra, in njen mož Goša, prometnik na železniški postaji, sta več let zbirala majhne podkupnine, da bi si lahko privoščila potovanje svojih sanj v Sankt Peterburg in doživela tako imenovane bele noči. Ko Rusija napade Ukrajino in potovalna agencija z njunimi prihranki vred izgine, pa se jima sanje razblinijo ter na lastni koži izkusita delovanje sistema, katerega del sta bila nekdaj sama. Petar Valčanov. Ние познаваме тези малки хора, така да се каже, те са около нас. Te male ljudi poznava, povsod okoli naju so. Politike pa poznava samo z televizije, iz medijev. Ko piševa o teh ljudeh, ko razmišljava o njih, se osredotočava na njihove značaje, na zgodbo, na situacije, v katere se zapletejo, na konflikte, ki jih morajo rešiti. Pri tem se zgledujeva po tem, kar vidiva, da ti ljudje počnejo v resničnem življenju, po tem, kako bi se oni odzvali in kaj bi storili. To pa je na nek način povezano in odraža tudi širšo družbo in politiko. Poskušava biti zvesta tem ljudem in predstaviti nekakšen objektiven pogled, čeprav je seveda ta v resnici subjektiven, toda kolikor je mogoče jih presojava in raziskujeva z ljubeznijo. Да ги следваме така с любов. Celovečerni prvenec grškega režiserja Efthimisa Kosemunda Sanidisa se za nagrade poteguje v tekmovalnem programu Proxima.
V ospredju filma z naslovom Skoraj povsem celovita oseba je Ilias, ki prispe na oddaljen otok, da bi po smrti očeta prevzel dediščino. Toda dlje kot je prisiljen ostati na otoku, bolj se njegova siceršnja brezbrižnost do tamkajšnje skupnosti, katere osrednji član je bil njegov oče, začne mehčati. Na otoku spozna lokalno dekle, obenem pa njegovo telo napadejo nenadni in nepojasnjeni krči. Eftimis Kosemund Sanidis. To be honest, I don't really remember how we began with my co-writer Elisabetta. Če sem iskren, se ne spomnim točno, kako sva so scenaristko Elizabeto začela, saj je od takrat minilo že toliko časa. Oba sva v scenariju vključila svoje družinske zgodbe in izhajala iz tega. Moj ded po očetovi strani je bil zdravnik, ki je živel na otoku. Nikoli ga nisem poznal, vem pa, da je vsak torek in četrtek revnim ponujal brezplačne storitve. To je zgodba, ki mi je vse od otroštva ostala v spominu. Želela sva, da bi osrednji lik v filmu na ta otok prispel iz povsem drugačnega okolja in vrednostnega sistema, bolj mestnega, sodobnega, da bi tja prišel z določenim načrtom, potem pa na otoku trčil ob neke vrste zid, zaradi katerega bo spoznal, da morda obstajajo tudi drugi načini. Zaradi tega bo spremenil svoj pogled na to okolje in v njem morda našel tolažbo. Festival v Karlovih Varih se bo končal v soboto, 11. julija. Več o filmih na festivalu pa izveste tudi v petkovi oddaji Gremo v kino. Vse, kar ste izvedeli v oddaji Svet kulture, je zvočno oblikoval Gašper Loborec, vodil sem jo Aleksander Čobec. Srečno!